Tva en napredek bo potreben en miselni preskok. In mi smo imeli danes s kolegi iz Nove Slovenije novinarsko konferenco v nedavno prizadetih Tuncah. Najbrž veste, da je bila občina Kamnik ena izmed občin, ki je bila v roku enega leta praktično deležna vseh naravnih ujem. Smo imeli septembra, je bila poplavljena vas, smo imeli julija, je praktično eno vas odpihnil, potem zdaj spet stočil. In to so vse stvari, ki nam zdaj narava vrača nazaj za naše neodgovorno ravnanje v preteklosti. In če želimo, da se bo tukaj kaj spremenil, bomo mogli začeti najprej doma, pri sebi, pa bom rekel, če sem prej malo neroden izraz uporabil, pa je gospod Gantar malo zlorabil, ampak če rečem, bomo mogli najprej začeti resnično ločevati odpadke in potem mogoče tudi začeti vrševati pri energiji in tako dalje. In za konci pa samo še to stvar podaril, jaz gospoda iz Trbovelj še kako dobro razumem, kako se razne raziskave in preverbe privejejo glede na podlagi naročnika. Tudi pri nas imamo eno sežigalnico odpadkov in še celo več. Ko lokalna skupnost naroči meritve onesnaženosti, vse te meritve presegajo dovoljene mere in potem, ko to, na to stvar upozorimo inšpekcijske službe, enostavno one naredijo svoje meritve, ki pa kažejo, da vse v redu. Ne? In to je recimo eden izmed takšnih problemov, ki priznam, se ga je ta vladna koalicija lotila premalo odločno in bo treba v naslednjih letih veliko bolj delati na tej stvari, kako dejansko sisteme, ki so vzpostavljeni, narediti takšne, da bojo resnično delovali. Ja, zdaj ne vem, pa mogoče damo, gremo v tem vrstu letu. Ja, prav, da bi še mendal, ker so bila odmiba ocena. Ja, oba dva, ja, dobro. Če prav, ne, sej bom kratek, jaz, seveda, mi smo zelo zadovoljni, ker smo pač vrščeni na vrh, ne, po tej lestvici humanitere, ampak ne samo humanitere, ampak tudi fokusa, ki se ocenjujejo specifično samo klimatske spremembe. Jaz bi rekel to, no, da ne vem, predvsem je pomembno to, no, da smo, če kdo danes programski program na področju okolja zasnoval v kontekstu klasične zelene politike, ne, potem se je zmotil. Ne. In prav tisto, kar je po mojim po zelo natančnih kriterijih, ki so razdelani, niso kar tako pomišljali, kar tako počezi po dolgom, potem se da videl, da smo mi te temeljne spremembe, ki smo jih seveda polili naprej, to so klimatske spremembe, podnebne spremembe, razumeli, interpretirali ne v nekem zelenem kontekstu, ampak kot problem, kot razvojni problem prehoda na nizkooglično družbo. Naprej, da ne bom predolg, energetske varčnosti, novih politik upravljanja z naravnimi viri, kot so vode, gozdovi, tla. Ne? Da ne bom še predaleč, mi imamo edina stranka, bom pač rekel, ki ima en dober zasnutek, recimo vodne politike, politike urejanja voda. Ne samo čistoče voda, ampak tudi upravljanja z vodnimi bilancami in tako naprej. Ne? Zato je seveda ta program nujno, meni sploh ni čudno, prišel zelo, zelo visoko. Tako, kar pa zadeva, tle pa ne moram reči, ne, ker ste, ker na ponavadi je vedno potem kriv rekel ocenjevalec, recimo, ne? Jaz moram reči, ne, da sem s temi organizacijami imel včasih tudi težke boje, ko sem bil na položaju, recimo kot minister. In moram reči to, da so te organizacije precej samostojne in z veliko stopno strokovnosti, kar pa zadeva NSI, ne, to vam pa moram gospod, te mladi kolega Tonin povedati, jaz sem podpredsednik odbora za okolje in prostor, ne, in moram reči, ne, da sem zelo razočaran recimo nad vašimi poslanskimi kolegi, ki so bili v tem odboru. Ne? Nad čim? Ja, nad njihovo, pravzaprav, prav, če hočete, zanemarjanjem in celo, bi rekel, okoljskih vprašanj. Posebno smo se spopadli recimo prav na zadnjem predzadnjem odboru na problemu našanja, bi rekel, onesnaževalo tla. Ne? In o tem, bi rekel, obstajajo veliko dokazi in materiali, tako da se tem ne moramo pogovarjati ki posebej. Ampak kakorkoli, ne, sej to rangiranje bo posebno pomembno
če problematika teh sprememb klimatskih ne bo prišla, postala del sporazuma med opozicijo in koalicijo, ker se ne bo dalo nič narediti. Ne. To je treba se zavedati, da so te zadeve dost resne in da bo tu moral biti zgrajen nek širši kontekst, ne samo kontekst znotraj ene opozicije ali pa koalicije. Gospa Jovič Popovič, no, jaz bi najprej izrazila obžalovanje, ne, da ta predstava zajela samo parlamentarne stranke. Zakaj? Zato, ker pač stranka Mladih Slovenije je polnopravna članica Evropske stranke zelenih in ne samo polnopravna članica, temveč celo ustanovna članica. Ne, in EGP oziroma Evropska stranka zelenih je že v preteklosti večkrat pozvala vse države članice Evropske unije, da je treba nemudoma uvesti vse potrebne ukrepe za omejitev povišanja povprečne temperature, ne, za 2 stopinje Celzija, na glede na predindustrijsko obdobje in doseči omejitev oziroma zmanjšanje izpustov toplogrednih plinov za najmanj 25-40% ne, do leta 2020. To so zelo ambiciozni cilji. Ne. Zdaj, naš zeleni program, ne, mi nimamo pač določenega področja, ki bo namenjen samo zeleni politiki, ampak je celoten program zelen. Se pravi, predlagamo vrsto konkretnih ukrepov na vseh področjih, kako doseča, ne, da bo tako država kot državljani prispevali k zmanjšanju učinkov toplogrednih plinov in k blaženju posledic podnebnih sprememb. Eden izmed teh ukrepov je sicer podnebni zakon, ne, s katerim bi pač določal zmanjšanje emisij in rigorozne ukrepe, a ne, za izvajanje tega, vsekakor gre pa za en velik svežen ukrepov, ne, ki bi spodbujali, a ne, graditev pasivnih objektov oziroma energetsko neutralnih gradenj, a ne. Potem da bi recimo nagrade za okoljsko odgovorno podjetje. In eden zelo pomemben ukrep je, a ne, preselitev transporta z cestnega prometa, a ne, oziroma razbremeniti, a ne, cestni promet v Sloveniji nekako pač boljšati infrastrukturo železniško, da bo to lahko šlo. Tja, se pravi, vsekakor spodbujate, ne, zelena podjetja in davčne olajšave, a ne, in recimo tudi goriva, se pravi les in podobno, ekokmetijstvo. Zdaj pa za konec, gospod Zidar. Ja. Hvala za besedo. Ja, vete, jaz bi mogoče začel. Ja, sam bom kot fizik, ne morem sprejeti od gospoda od zelene kooperative, če sem prav povedal zelena, ja, progres, pustite, da recimo na nekem inštitutu Jožefa Štefana dajejo pač kar, karkoli, ne, to je večkrat prehodo, ne. Tam so resne študije, ne, in če tam naročite, bo se dobili progotovo politično, torej ne bo politična tista študija, ampak bo strokovna študija. Druga stvar bi pa rekel tako, ne, jasno je, da imamo tukaj cel kup enih stvari, ki so v prvem planu. To se pravi energetika, potem voda, potem seveda izpusti, potem recimo že, ne, zelo tam, res na 4. 5. mesto bi rekel pa tudi naš transport, ne, kot je že kolegica gospodična Jovovičeva to lepo povedala. Ne, tele uprtne vlake, to smo mi že pred ne vem kolikimi leti favorizirali, pa nismo nikaj prišli s tem. Ampak jaz bi mogoče se usredotočil od vsega tega samo na mogoče energijo in pa na naše obnašanje. Pa bom začel najprej z našim obnašanjem. Poglej, da jaz sem študiral na Švedskem in moram reči, da že pred 30 leti so gospe prišle v pekarno z tisto vrečko, ki so dobile recimo pred enim tednom noter. Ne. Se pravi neko tako šparanje, pa to ni, da bom zdaj toliko tolarjev ali pa toliko centov prišparal, ampak zavesen odnos, da bo za tega padlo manj smrek, da bo za tega papirnica manj toplogrednih plinov producirali in tako naprej. Druga stvar je pa energija. Vete, pa energiji moramo pa mi to zelo paziti. Vidite, da so tele politične situacije se zaostrujejo, energija gre gor in mi, krščanski socialisti, moram reči, tudi jaz kot fizik seveda to podpiram,
da moramo se energijsko čim bolj osamosvojiti.